Lepo zdrav. Moje ime je Miro Smrekar in sem direktor podjetja Adeko za regijo Adriatic. Ker smo podjetje, ki se vsakodnevno srečuje z veliko praksami, povezanimi tudi z delom na daljavo, vas vse vabim, da si pogledate ta video. Adeko kot globalno podjetje seveda je že vnaprej razmišljal, kako še dodatno vključiti zaposlene, kako jim ponuditi način dela, ki bo uresničeval njihove individualne cilje in seveda jih povezoval z skupinskimi, z našimi podjetniškimi cilji. Zato smo o teh načinih dela razmišljali veliko prej in nas je ta situacija samo pospešeno pripravila do tega, da smo to v praksi sprobali, verjetno v obsegu, ki je bil nekoliko večji, kot smo planirali, ampak smo se pa zato toliko več naučili. Da smo se pripravili, je bilo verjetno temeljnega značaja, ker smo na ta način videli, kje nas nekoliko žuli, boli in smo zato lahko potem odpravili te pomanjkljivosti še preden. Smo zaradi razglasitve pandemije bili prisiljeni praktično v celoti prenesti poslovanje na daljavo. Pokazalo se je, da so ljudje zelo solidarni, zelo povezani in da ta čustvena povezanost je veliko močnejša kot pa ta fizična povezanost, ker seveda lepo je, ko smo vsak dan skupaj, lepo je, rekel, da pač vidimo, kako drug drugega spodbujamo, ampak pomembno je pa, ali znamo to prenesti tudi na delo v daljavi in to smo zelo dobro naredili. Zdaj, kaj bi lahko popravili? Zagotovo so določeni vodje v nekih trenutkih pokazali malo dvoma, ali je to delo res produktivno, koliko so zaposleni motivirani, ali upravljajo delo na način, kot so ga v preteklosti, ampak tukaj smo ravno šli v ta opolnomočenje prvo zaposlenih in potem so tudi teh vodij, da smo sproti reševali kakršnekoli izzive. Dve besedi. Pripravljenost in prilagodljivost. Kot del globalne skupine smo dobili sve neke tere signale, da se približuje težave in da bomo morali na drugačen način odgovarjati in predvsem kontinuirano poslovati. Ker en del naših postopkov, naših procesov se mora izvajati neodvisno od zunanjih razmer in zato smo šli v to stresni test, kot ga imenujejo v bančništvu, kjer smo preverili, kako tehnologija omogoča zadovoljuje vsem potrebam, ki jih seveda državni organi pripisuje, kot jih naši zaposleni potrebujejo in naše stranke, da smo lahko nemoteno poslovali. Seveda je pa vse življenje in je treba potem seveda skozi prilagodljiv način sproti odreagirati na samo situacijo in zopet ponovno se pokazalo, da organizacija, podjetje, ki vnaprej razmišlja in predvsem opolnomoči, da ljudem zaupanje, da lahko avtonomno in hitro sprejemajo odločitve, bo dosegla boljše rezultate, kot pa tista podjetja, ker se vse bazira na nek način na kontroli, na hierarhičnem sistemu, zato so tukaj te spoščene organizacije verjetno lažje predstavljale poslovanje na daljavo. V bistvu sta tudi tukaj dve točki izpostavljene. Eno je, da določene službe so bile prepričane, da ni mogoče delati nadaljavo, ko smo to upeljevali na suho, so vedno rekli, ne, pri nas to ne gre, mi ne moramo, mi moramo biti prisotni, da imamo vse pripomočke in se je potem v praksi pokazalo, da se seveda se zelo da in danes naša tajnica je vodja pisarne, je lepo miro doma, medtem ko je v preteklosti razmišljala, da ne more biti doma. Drugo je pa čista življenjski vidik, ker delo nadaljavo prinaša tudi svoje strese in smo videli, da potrebuje ljudje informacije in smo imeli vmes o pandemiji informacije za zaposlene. Imeli smo tudi o kako razgibati svoje življenje, kako si organizirati svoj delovni dan, da lahko še vedno upraviš svoje delo. Ker veliko nas je tudi starši. Starši mladih otrok so imeli velik izziv, kako združiti seveda dan v učitelja in v pedagoga, ter seveda bo še vedno uslužbenca oziroma zaposlenega v podjetju. In tukaj je bilo potrebno veliko zopet in zaupanja in fleksibilnosti na obeh straneh, da smo lahko zmogli zadovoljiti konec koncev in te osebne interese in varnost ljudi zagotoviti, hkrati pa še vedno, da poslovanje poteka, ker podjetja seveda moramo iti naprej. Delo se spreminja tako, kot se spreminjamo ljudje, kot se spreminja organizacija in seveda
obstajajo dela, ki se jih ne da narediti nadaljavo in zato moramo seveda to razumeti, da ne more kar vsi sedaj delati od doma. Vsako podjetje pa mora pri sebi razmisliti, na kakšen način bo organiziralo svoje poslovne procese, da bo blizu strank, da bo imelo zadovoljno zaposlene in da seveda bo razvijalo te zaposlene v smisli tako osebnostnega razvoja kot poslovnega razvoja. Seveda delo, če rečemo 9 do 5, 8 do 4 v Sloveniji, kot tako samo po sebi, je že mimo in mlade generacije danes ne sprašuje toliko o urah dela, ampak bolj o vsebini dela in ali je to delo ima smisel, ima tisto vizijo, da lahko pokaže svoje vse elemente zagnanosti, ker sicer jih to ne zanima. Seveda mi malo starejši smo še vedno navajeni na urnike, določeni so tudi zakoni so še vedno tako napisani, da moramo se štemplati in biti prisotni na nekem delovnem mestu. Ampak ključno je, da gremo z roko v roki in da ne prehitevamo. Pomeni, mi podjetje ne smemo zdaj siliti ljudje, da pa bomo vse postali domov pa delali samo še nadaljavo. Ne, mi rabimo srečanje, mi rabimo osebni kontakt in delo mora biti varno organizirano, smiselno organizirano in dolgotrajno zdržno.